Šabi, kako? Kaj ti, kaj pa ti zdaj delaš? Upam, da je to dosti kultura dogodek, da bo kultura vesela. Drugače pa moramo tudi malo predstavljati to podkulturo, subkulturo. Tako da danes si na subkulturi. A metal? Ne, kaj, sam metal subkulture. Metal Subkultur je toliko velik, da joj, mrgoli. Ena med njimi je še vedno hip-hop v bistvu. Hip-hop. Kaj pa to na majici piše? Čakaj, da malo približim. Veš dober, kaj piše? Puma. Puma. Plavi dobra Puma. Ampak ne. Nekaj, kar je zastojn, pa te prbije tako, kot danes koncert. Sem v geto na Metelkovo mesto, Bor je prišel. In pojedel pašteto.